V Jarenjini so tako združili prijetno s koristnim in koncertu dodali dobrodelno noto. Sredstva zbrana s prodajo vstopnic so namenili nakupu intervencijske opreme prostovoljnega gasilskega društva Jarenjina. S tem koncertom tudi stopamo v to našo 70-letnico obstoja društva in smo se odločili, da priredimo en koncert, s tem, da smo potem tudi še povezali z dnevom žena. Sam zbran denar bo pa porabljen za nakup prepotrebne opreme, ki jo uporabljamo ob intervencijah. Tokrat smo za mnenje o ženskah in prazniku dneva žena povprašali moške, ki imajo svoj vrstni poklon za svoje partnerke. Moški verjetno drugače gledamo na ženske, je pa to res, da verjetno ne znamo ceniti te njihove dobrote, te njihovega dela, truda, ki so dejansko zelo malo vidni, sploh domače pogledamo, ne, da dejansko se celi dan trudijo, pa nič ni za videti in mislim, da tudi na račun tega smo se nekje odločili, da se vsaj na nek način poklonimo ženskam. Jaz mislim, da bi bilo prav, da se vedno nekak da na isto mejo, tudi ženske za vse stvari, kar se na tem svetu dogaja. Ne dovolim tega, da bi moški bili od spredi, ženske pa od zadaj. Zakaj? Vsi smo enaki in mi moramo biti veseli, da imamo ženske sploh, ker za vsakem uspešnem moškem stoji ena ženska. Ne? In tako je, mislim, tudi prav. Ne? Z veseljem se nam danes tukaj in da bom igral za vse sicer, ampak posebej pa za ženske. Sigurno jutro bo rožica dobila, čeprav ne bi smela vedeti, da je tukaj. Ne? Ja. In normalno, da prinesem eno rožico. Kako pa sicer med letom? To bi pa ne bo še ona povedala, ker moške ne more se bolje, koliko je dober do njej. Ne? Tada, lahko njo vprašate, če sem pozitivna ali ne. Ja, ja. Je v redu, je. Drugače ne bi skoraj 50 let bilo skupaj, ne? Tako da je, kar gre, no. Jaz, moje dragi, posvečam celo leto lepe trenutke, to se pravi, čeprav jih ona ne razume, ne? Zato, ker moški smo iz drugega planeta, ženske ste iz svojega, vem, da bi želele več, samo včasih moški nimamo dovolj časa. Tako da, mam jo pa zelo rad, spoštujem in stojim izkos ob strani. Ja, trudim vse, ne? Da je zadovoljna. Ja, je kar v redu, pomaga me. Ona hodi v službo sicer še, jaz sem v pokoju, tako da doma kaj uredim, okrog tega, pušč tega. Jaz sem čas nekaj zbolela, ne, pa sem še toliko več pomagal, tako dalje. Da ni samo dan žena tisti, ko, pri katerem imamo spoštovanje, pa kaj drugi praznik, ampak celoletno oziroma celo življenje. No. Zbrane sta na koncertu zabavala glasbenik Oto Vrhovnik in pevka Dunja Vrhovnik. Program pa so pripravili tudi otroci tamkajšnje osnovne šole z literarnim recitalom.